Sem Tajča Pavček iz Ecolife Nature in ukvarjamo se z zdravim načinom življenja, svetujemo drugim. Pred kratkim sem se odločila, da želim z vami deliti izkušnje, ki sem jih dobila skozi svoje življenjske izzive, tako da sem napisala 2 knjigi, Dobro jutro, zdravje in 99 slastnih Tajčinih receptov. Koristijo vsem, ki se soočate z izzivi na področju zdravja in na splošno življenja. Se mi zdi, da nas stres kar precej obremenjuje, tudi slabe navade, ker vsi sledimo oziroma želimo slediti nekim družbenim normam. Jaz pa priporočam, da predvsem poslušamo sebe, kaj nam govori naše srce in predvsem, da se zavedamo, da ima vsak izmed nas svoje poslanstvo in da smo vsi mi prišli na svet zato, da delimo nekaj več, nekaj, zaradi česar bomo naredili velik doprinos tako sebi kot vsem ostalim. Jaz mislim, da če najdemo tisti sonček v nas notri, nam lahko sije celo leto. Saj veste, ko v temni sobi prižgemo luč, smo vsi v svetlobi. Tako da, kadar se najdemo v temi, poiščimo nekaj pozitivnega, ker v popolnoma vsaki situaciji, tudi če je slaba, je nekaj dobrega, kar lahko ugotovimo morda tudi kasneje. Tako da, ostanimo pozitivni, ne glede na to, kaj se nam dogaja. Jaz mislim, da si je potrebno tudi čez dan vzeti vsaj nekaj minut zase. Super je, če gremo lahko za 10 minut v gozd v naravo, ker v naravi se resnično napolnimo s pozitivno energijo, povežemo se sami s sabo in ideje začnejo kar leteti. Tako da sprejmimo letni čas, tudi če je zvečer tema, izkoristimo takrat, ko le lahko, tudi če le za nekaj minut. Spanje je vsekakor zelo pomemben ključ našega zdravja. Jaz mislim, da je potrebno hoditi v posteljo ob 10, ker od 10 do 12 šteje dvojno in da pač spimo tam nekje 8 ur. Jaz mislim, da je to najboljše, tako vidim pri sebi, ker po noči se v našem telesu dogaja regeneracija. Spanje je izredno pomembno, tako da jaz mislim, da tisti, ki hodite spat pozno, probite majčkeno prestaviti vsak dan, par minut prej, tako da začnimo spati in zjutraj se bomo zbudili spočiti. Jaz mislim, da je zvečer zelo pomembno, kaj jemo in kdaj jemo. Tako da prej, ko nehamo jesti, prej se naše telo začne regenerirati, da prebava naredi svoje, tako da se tudi zjutraj zbudimo bolj spočiti, tako da recimo kakšne zelenjavne juhce, ne s kakšno težko hrano, predvsem ne sladko mesom, tako da meni so super kakšne zelenjavne juhce. Zvečer probajmo odklopiti, kaj se je čez dan dogajalo, da damo vse to ven iz nas, da nas ne moti to tudi po noči. Jaz se zelo rada povežem sama s sabo, lahko samo zapre oči, narediš par globokih vdihov, kaj zmeditiraš, tako da ni treba dolgo, samo tako, da se resnično pripraviš na spanje. Obvezno se vsak dan, predno zaspim, zahvalim za vse, kar imam, za vse, kar sem in mirno zaspim. Moj najljubši recept je zagotovo veganski tiramisu. Ta tiramisu z veseljem pojejo vsi, tudi ki niso vegani, tako da v kakršnih koli količinah ga naredite, ga zmanjka. V Dobro jutro, zdravje sem želela pokazati, da moramo spremeniti svoj način življenja, ki nas je pripeljal do bolezni, če želimo zopet imeti zdravje. Tako da sem napisala kar precej nasvetov, s čim sem se jaz soočala, kaj sem naredila, da sem zopet prišla nazaj do zdravja. Vsekakor, kajti pri meni uradna medicina ni naredila praktično nič, imela sem kontrolo čez 1,5 leta in jaz sem rekla, da te bolezni ne sprejmem, zato resnično priporočam, da se vsak izobrazi, vsak sam pri sebi, kaj dela, kaj lahko naredimo in edino mi smo tisti, ki lahko naredimo spremembo. Vsi ostali so nam lahko samo kot palice, s katero hodimo. Vse ostalo je na nas.
Jaz mislim, da moramo vsi stopiti ven iz te podganje dirke, katero vsak dan živimo. Se pravi, da zgodaj vstanemo, odpeljemo otroke v vrtec, v šolo, gremo v službo, jih poberemo zopet v vrtcu, v šoli, jih peljemo na aktivnosti, zvečer večerja, še kaj pospraviti in spati. Jaz mislim, da to ni nasvet za pozitivno življenje. Vsak dan si dajmo vzeti nekaj časa zase, ker mi moramo napolniti svoj kozarec sreče. Šele takrat lahko to delimo naprej. Ker predstavljajte si, da pride k vam otrok pa reče: mami, žejen sem, in ti mu daš kozarec, ki je prazen. Kako lahko on iz praznega kozarca pije? Tako da, ko bomo mi napolnili sebe, bomo vso to ljubezen in srečo lahko dajali in našim otrokom in vsem, ki jih imamo radi. Jaz sem se odločila, da želim pomagati tudi drugim in zaradi tega resnično ponujam drugim izdelke, ki jih najprej preizkusim, tako jaz kot moja sestra, na sebi, na svojih družinskih članih, in šele ko smo resnično prepričani, da resnično delujejo, jih ponudiva tudi drugim. Ker želiva širiti pozitivno energijo, nasmeh v srcu in na ustih.